pisno mi je poslal medij BKTV, da želi sejo snemati, ker pa sta tukaj danes dva medija, smatram, da je to njihova zahteva in sem se opredelila do tega, da se snema 4., 5. in 6. točka. No, pa lahko vzgovim utemeljitev, zakaj ravno te, pa ne ostalih, pa če bo to splošna praksa, da bomo vsaki točke določali, ali mislim, jaz ne razumem, zakaj ne more biti stvari javne. Samo to javno, pojasnijo. Vse javno, mediji so tukaj, lahko sem na razpolago za vse zjave. Zakaj se ne more snemati?